Tu je, veste, najlepša hvala vam za pomoč, res. Najlepša hvala vam za pomoč, ker... Joj, dejte lepo prosim, no, ker res ta odgovor me pa zelo zanima in res ni bilo niti ja, potrebe po tem, da si to... To pa jaz, ali brata, to, ne, da bi jaz vedel... Me, nadejte lepo prosim, tale, če hočete... Jaz vam takole povedal, no, kad držim v roki, držim tule pismo vaše, katerega si... Mene je na pošti novomeški čakal obvestilo, ne, se pravi, datum 30.12.2021, Boštjan Avsec, počno ležeč in tako naprej, bla, bla, in tlele piše, na carinsko in izmenjalno pošto je dne 29.12., kakor ste vi samo menu, 21, prispela vaša pošiljka za sprejemno številko RT177555675SG pošiljatelja Pun Hui Long. Pošiljka je predmet uvoznih carinskih postopkov, zato vam lepo prosim, pošiljka je predmet uvoznih carinskih postopkov, zato vas vljudno zato vam vljudno predlagamo, da nas prek spletne aplikacije portal uvoz poblastite za izvedbo carinskih postopkov in predložite ustrezne podatke ter dokumentacijo za izvedbo postopka. No, zdaj jaz sem, še včeraj sem vam poslal, sem vas kontaktiral po elektronskem naslovu in sem tudi naredil še enkrat posnetek tega nakupa samega na temu AliExpressu, kjer sem točno predložil z DDV-jem ceno, koliko je bila, in brez DDV-ja cena, koliko je bila, ne, se pravi tudi s pošnino in z vsem skupaj. In enostavno nisem bil zadovoljen s tem odgovorom, katerega sem spet po pošti dobil, češ, ponovno vam govorimo, ne, v bistvu ponavljamo obvestilo, vse ni noben ničesar objasnil, ne, ker pa sem pa tudi jaz nazaj odpisal, sem rekel, odgovor na moje vprašanje, prosim. Ker mislim, tudi ko ne gre avtomatizirani odgovori na zelo specifično vprašanje, do katerih obračunov dejansko pošta Slovenija nima nobene pravice več. To je arogantno, takole bi rekel človek. Ja, še je v okvarju prvega sedmega manj tako več, ali manj vse elektronsko narejeno, to res, da se strinja si za... No, vem, jaz, lejte, ne, sej, lejte. Jaz bom čistko povedal, meni je žal, morda če sem malo preveč na vas stresu zdala, to ni bil moj namen, to ni moj namen, jaz vem, da vi ste tam zato, da pomagate. Lepo prosim, a bi lahko vi to res malo pogledal, pa morda mi dal telefonski klic? Ja, to pošiljko dejansko, pa lahko dam na mi smizo, da vidim, kaj se dejansko. Ja, to je pa zelo... Tukaj piše, da ni dan se bilo v bistvu vidim dogodek, dan 7.1.7.08. Da je pošiljka umirovanje in da je spletna dopolnitev v oklepaj 151. Ja, pa sem pa tlele, sem pa dodatno sem pa lepo še, sem pa še tako naredil, da sem probal še enkrat se ulogirati zdaj, da bi videl, koga je s to, mislim, s to zadevo sploh. In enostavno povedano mi ne da čist popolnoma nobenih podatkov, kaj se dogaja. Ne moram se več noter ulogirati, da bi tisto zadevo še enkrat pogledal, tisto, kar sem včeraj, mislim, tu je zelo tako, res. Še sam ne vem, kaj narediti, zato sem vas kontaktiral. Ja, razumem. Še četrti prvi je bil dogodek narejen, zanimivo, oziroma ogromno bo dogodko je narejeni s to pošiljko zaradi tega. Aha. Aha. No, zopano, dajte bom jaz malo pogledal tole še, no, da vam nikoli nekaj na pamet govor, da treba to, kar da stvari prepovedati.
Ja, to pa jaz res sem vam hvaležen, to sem vam pa zelo hvaležen za pomoč, bi lahko lepo prosim. Narejene. 29. recimo je prišla, imam prav skenirano pošiljko. Ja. Potem imam tukaj le, čakaj sem za datum preveril, 7.1. Sprejeto oziroma narejeno. Tukaj piše, ja. Da je plačan po sistemu IOS. To pomeni, da je že očitno vse skup plačano. Ja. Sam ne vem, zakaj bi vam še enkrat pa pošiljali, kar koliko bi se to bilo ja. Ja, vete, a vete kako je to. In jaz sem jim tudi poslal, po pošti sem jim poslal. To je prav isti način kot zadnjič, ki sem dejansko sem naredil. Enkrat sem naredil napako in sem preveč plačal in pa sem zahteval ti znar nazaj preko enega obratca, katerega vse tudi podatke sem dobil tukaj na pošti, na omeške kako narediti. Enkrat pa, ki sem kontaktiral, pa en stric tam odgovoril, da se moram spet na nekoga drugega obrniti in ne vem kaj delati in take stvari. Ne, pravilno bi bilo, se opravičujem, ko vas prekinjam, ampak najbolj zgodilo se pravim, gospod, ki je to urejo, ne, zaradi tega, ker imamo tudi ja. Določeni delajo o te obračune, zelo ja. Potrjujejo, ne, ja. Sam, se pravim, lahko se nazaj pokličam, jaz preveril sočno, kdo je to delal, pa če bom imel vse podatke, pa vam kaj več potem povem. Se pravim, ja, jaz bi vam bil zelo, zelo hvaležen. Zelo hvaležen ni, bil. Ni panike, sam se pravim, z veselem sem, da vam se vijem, kaj vseh podatkov, že odak je snija, kad isto carina, ne. Ja. Preveril, kaj dejansko je. Ja, zelo hvaležen, zelo hvaležen. Najlepša hvala vam. Vi ste v Murglah, ne? A, res je, ja. Aha, dobro, hvala lepa vam. Lepo zdrav. Živijo, nasvidenje. Ja. Pošta se nahaja v Murglah in v pošto, to murgelsko, v carinsko pošto sta bila umešena oba dva. Milan Kučan, oziroma vsi trije, od Milana Kučana, ki je govoril, da kakšen postopki bo bili za me, za karkoli bom probal uvoziti v Slovenijo in pa se ga njegov osebni župan, Zoran Jankovič, ki mi je tudi garantiral, da vse, kar bom dobil, bo razbito, uničeno, nič ne bo za pošto. Se pravi, vse gre pa preko te pošte Ljubljanske v Ljubljani in seveda gospoda predsednika države Boruta Pahorja. To, kakor je gospod sam omenil, je bil telefonski klic upravljen na dan januarja 7. 2022 ob uri, ki je navedena tamle. Tako.